Hvala, predsedujoča. Neimenovanje slovenskih delegiranih tožilcev je še ena v vrsti spornih odločitev vlade Janeza Janše, s katero se ne samo ruši vladavina prava, ampak gre za poskus, da se oteži, če že ne onemogoči delovanje tega v evropski sistem vladavine prava pomembnega organa. Poslanstvo tega tožilstva je boj proti oblikam kriminala, ki so za našo družbo med najbolj škodljivimi, saj gre za zlorabe evropskih sredstev oziroma za hujše oblike tako imenovanega kriminala belih ovratnikov. Ali je vlada Janeza Janše to storila zaradi notranje političnih ideoloških razlogov, osebnih zamer predsednika vlade do obeh kandidatov, ki sta preiskovali tudi njegova sporna dejanja, ali pa zaradi plačevanja dolgov oziroma uslug ideološkim zaveznikom na Madžarskem, niti ni pomembno. Pomembno je, da je bil s tem dejanjem, predvsem z načinom, kako je bilo to storjeno, da nov udarec vladavini prava v Sloveniji in to prav na predvečer predsedovanja svetu EU. Kakšno sporočilo je s tem poslala ta vlada v EU, ni vredno izgubljati besed. A gre za vzorec. Po napadih na medije, na posamezne novinarje, po finančnem izčrpavanju slovenske tiskovne agencije s ciljem njenega uničenja po 30 letih delovanja, torej uničevanje enega od simbolov slovenske osamosvojitve, po politični podreditvi policije in mnogih drugih državnih institucij zelo ozkim interesom vodilne koalicijske stranke, je ta vlada Janeza Janše s tem dejanjem samo še ukrepila svojo namero in premišljeno politiko slabljenja vladavine prava. Ne samo, da se pri tem poslužuje pravno spornih, če že ne nezakonitih metod, ampak predvsem sporoča, da kljub pogosti drugačni retoriki in kričanju o javnosti, da si nikakor ne želi neodvisnega in samostojnega dela tožilcev, tako na evropski, kakor tudi nacionalni ravni. In ravno to je cilj vzpostavitve Urada Evropskega javnega tožilstva, okrepiti neodvisnost in uspešnost preiskav ter dela tožilcev na tem za EU pomembnem področju boja proti kriminalu in korupciji. Hvala lepa.